Nadaljujemo z odlično novico iz zdravstva. Slovenija v tem resorju ponovno prednjači pred državami Zahodne Evrope, tokrat pri tem, kako dobro medicinsko opremo kupuje za svoje državljane. Glejte si to. Cene žilnih opornic so po svetu namreč izrazito padle. V Nemčiji dobavitelji prodajajo po 90 evrov na kos, posredniki v Sloveniji pa po 190 evrov. Tako je. V Sloveniji za žilno opornico plačamo 190 evrov, medtem ko škrti Nemci za popolnoma enako stvar odštejejo le 90 evrov. Vem, zdaj si mislite, da si nekdo na ta račun polni žepe, ampak ni res. 100 evrska razlika v ceni nastane pri uvozu, ker rabi vsaka opornica svojo vinjeto. Nekatere očitno tudi več kot eno. Te prevlečene zdravilom so pa recimo v Nemčiji tudi pod 100, mi jih pa plačujemo okrog 300, tako da še zmeraj je to pač ista zgodba kot prej, samo da na nižjem nivoju. Lej, če mislimo pri zdravstvu gledati na vsak cent, pa lahko pri operacijah uvedemo podoben sistem kot pri mehaniku. Njem plačaš za delo, rezervne dele pa zrihtaš sam. Država bo največ prišparala, če vsak pacient na srčno operacijo prinese opornico z nemškega eBaya. Kaj je? Na presaditev ledvic nekaj, kaj je kupil na črnem trgu, na kolonoskopijo, pa kar svojo kamero. Kaj? Ziš jo imate. To je pa spominja na nekaj, kam je z doma. No, pa gre. Še ena odlična novica prihaja iz vlade Marjana Šarca, ki je potrdila proračun za naslednji 2 leti. Ta bo znašal 10,35 milijarde evrov, kar je, dame in gospodje, rekord. To damo pa en aplavz. To bomo zapravljali. Država za šolstvo, zdravstvo, plače, pokojnine, investicije še nikoli ni namenila toliko. Je pa finančni minister Andrej Bertoncelj na današnji seji vztrajal, da se 14 ministrstev odreče po 1% svojega denarja. Pa zmer mora biti en, ki vse pokvarjeno. Pa zmer mora biti en. Ideje ministra Bertoncelja so tako kar rozine v čokoladi. V teoriji niso slabe, v praksi so pa ne vem kaj. Izmed 14 so všeč enemu. Odstotno zmanjšanje proračuna ministrstva je baje že druga stiskaška poteza gospoda Bertoncelja po lanski rojstnodnevni zabavi, kjer je pobiral vstopnino. Kakorkoli že, ministri so se po maratonski seji le odpovedali 100 milijonov evrov, sklenili pa so tudi, da bo dodatno zdravstveno zavarovanje ukinjeno po prav posebnem principu. Vendarle pa se obeta kompromis, je slišati nekakšen zakon z odlogom, z obljubo, češ najprej ukinimo, potem pa bomo že videli, s čim bomo nadomeščali. Ja, prav ste slišali. Slovenskem zdravstvu bomo vzeli 150 milijonov evrov, nadaljne financiranje pa bomo izvedli po filozofskem načelu Helene Blagne. Kar bo, pa bo. Pismo me slep deški glas. Reševanje vprašanja financiranja zdravstva je na tej točki približno takšno, kot če bi vprašanje prevelikega števila medvedov in volkov reševali z minskimi polji. Kar bo, pa bo. Na vladni fronti smo dobili novega padlega borca, to je zdaj že bivši minister za kohezijo Iztok Purič. Res je, vlada Marjana Šarca je čedalje bolj podobna Olimpiji Milana Mandarića. Par tednov ne spremljaš, nimaš več pojma, kdo so ti ljudje. Poglejmo, zakaj je odšel minister Purič. V odstopni izjavi, ki jo je že predal premierju Šarcu, je Puriča razumeti, da je glavno nalogo mandata že opravil. Informacijski sistem deluje, kar omogoča normalno črpanje evropskih sredstev in da so s tem pod njegovim vodstvom rešili kar 180 milijonov evrov denarja. Vse sem naredil, kaj je bilo za narediti. Purič, out. Potem, ko smo v tem sklicu že izgubili poslanca, ker je bil preveč lačen, in ministra, ker je bil preveč mobilen, smo zdaj očitno izgubili še prvega ministra, ker je bil enostavno predober. Ker gospod Purič kot uradni razlog za odstop navaja osebne razloge, je povsem možno, da je odstopil še preden ugotovimo, kaj je bil lani za pusta. Po vladnih hodnikih pa se šušlja, da minister Purič ni odšel, ker bi bil predober, pač pa, ker je bil neubogljiv. Znano je namreč,
da nekdanji minister za kohezijo in črpanje evropskih sredstev ni imel kohezijo svojo strankarsko šefico, ministrico za infrastrukturo in črpanje energetike Alenko Bratušek. Bratuškova je želela doseči namreč, da bi po novem direktorja Elesa in Brzena imenovali z njenim osebnim soglasjem. Purič pa naj bi se pri tem glasovanju, tako kot številni drugi ministri, vzdržal. Tako je, Super Alenka je zopet uporabila svoje super moči. Njena pesem je ravno kar dobila novo kitico. Alenka bi, Iztok Puriči ne diši, če ne glasuje, pač leti, ni še konec njene poti. Pazi, tu je Alenka bi, durudum. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.